Dobro večer in lepo pozdravljeni, drage gledalke, dragi gledalci in dobrodošli v oddaji Veseli ponedeljek tukaj v živo iz Live kafeja v Grosuplju preko malih televizijskih ekranov televizije Golica in preko valov Radia Zeleni. Val, en aplavz! Tako, evo ga. Danes se vas je kar nekaj izbralo tudi tukaj, da boste seveda podprli slovensko domačo muziko, da boste uživali z nami v polni meri energije, ki jo bo danes prinesel ansambel, ki smo ga povabili, ampak o njem malce več kasneje. Nekateri že veste, o kom je govora, drugi pa boste seveda še izvedeli. Zdaj le je najprej čas, tako kot ste že navajeni, da malo pokukamo, kako smo se imeli minuli ponedeljek. Takrat smo gostili ene krasne mlade, ansambel Tomaža Rota so bili z nami, pa tudi Andreja Zaletel je bila z nami in predstavila čisto novo skladbico Božična pravljica, katero ste lahko sicer danes tudi v premieri video spota na naši televiziji še videli v video obliki, no sicer pa je Andreja velika ljubiteljica tako živali, kot seveda tudi glasbe, kar je dokazala tudi prejšnji ponedeljek. Kako smo se imeli, kako so se odrezali, ne nazadnje tudi ansambel Tomaža Rota, zame več kot odlično, verjamem pa, da tudi za vas, ampak če ste nas takole malce prešmudljali po domače rečeno in nas niste gledali, je zdaj le čas, da se vsi skupaj spomnimo, kako smo se imeli. Takole, spoštovane in spoštovani, dobrodošli in lepo pozdravljeni seveda kje drugje kot pa v Live kafeju tukaj v Grosuplju v oddaji Veseli ponedeljek. Z nami je Andreja! Večno mlada, a kaj zdaj to pomeni, da leta šteješ nazaj, ali kako? Upam. Vsako leto pripraviš nekaj novega, ob praznikih izide vedno kakšna nova skladba in vedno izide tudi tvoj nov koledar, ne? In ta je za leto 2018. Najljubši mi je. Oktober, tudi moj datum oziroma moj mesec je tok zdaj v teh časih, kot sem dejala, pa tudi nova skladba. Preko daljav zvonovi zadonijo, saj ljubezen nikdar ne umre. Z velikim aplauzom pozdravimo ansambel Tomaža Rota. Misel na tiste dni, ob meni pa dekle si ti, še sanjaš v noči, prvi nasmeh, a čas kar beži. Gre za zelo mlad ansambel, tako se mi zdi, da ste malo tako sramežljivi, ampak vas bomo že ugnali. Vabim te na ples in ansambel Tomaža Rota. Vabim te na ples, nocoj na vasi bo lepo ritmo polke kar umis, na plesišče goci vabijo. Tina, dopolni poved. Kot otrok sem največkrat sanjarila o... Da bom učiteljica. Da boš učiteljica. Si učiteljica razrednega pouka, predmetnega pouka? Razredni. Na predstavnicah nežnejšega spola me najbolj zmoti. Kaj? Izumetničenost. Kaj? Da ni to, kar je, no. Čistko. Pridi k meni, ti mi jaz vse zrihtala. Če ni falšiv, je za vse dovolj. Ko imam slab dan, se najraje zamotim z... Pa prosim, naj ne bo odgovor harmonika. S ženo. Ženo! Pozabil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj vesel sem ribenčan, veselo poje noč in dan. Hvala lepa za vašo pozornost in srečno in lahko noč do prihodnič. Mua! Tako smo se torej zabavali minuli ponedelje, ko smo gostili ansambel Tomaža Rota in pa seveda Andrejo Zaletel. Danes pa ne bo pravzaprav čisto nič drugače. Danes smo zopet potovali malce po Sloveniji in iskali še en mlad ansambel. In ostavili smo se danes pravzaprav v središču ob Dravi. Od tam namreč prihaja ansambel Žargon, ki za svojim glasbenim delovanjem deluje že od leta 2010. Izvajajo seveda narodno zabavno glasbo, štiriglasnim petjem in na nastopih pa tudi seveda
zabavno glasbo. Na narodno-zabavnih festivalih so že osvojili kar nekaj nagrad. Vsekakor pa jih je najbolj zaznamoval Vurberški festival in festival Ptuj v letu 2015, kjer so osvojili, predvsem na Vurberku, 4 nagrade. Njihove največje uspešnice so zagotovo Kdor jo rad ima, Lipa spet sveti, Imela je upanje, Stara polka in ostale. Danes bodo zazvenele v veselem ponedeljku v živo. To sem popolnoma prepričana. In še kakšne zakladnice si bomo privoščili. Pravzaprav sem tudi v to prepričana, kajti fantje in dekle imajo na zalogi ogromno, ogromno sklad. Kako bodo zazvenili v živo v oddaji Veseli ponedeljek, bo jasno že čez nekaj sekund. Z velikim aplauzem pozdravimo Mitjo, Darja, Matevža, Andreja in Petro. Z nami je ansambel Žargon iz Središča ob Dravi. Že srečno poročena, dolgo je že moja dobra žena. Večkrat mi prijazno govori, včasih pa zagodrnja za tri. Mnogo sva po svetu skup hodila, mnogo sva ljubezen vročo pila. Večkrat pa se nam zdaj zgodi, da gre vsak po svoje brez skrbi. Kdor jo rad ima, jo ima doma, ona res je moj zaklad, čuvam jo kot zlati grad. Kdor jo rad ima, jo ima doma, sam pa sem še vedno mlad, v dobri družbi veseljak. Vse dneve klepetala, dolgo pozno noc večer kramljala. Večkrat pa se zdaj že pripeti, da oba sva brez besed več ni. Dolgo sva se drugim le smejala, dolgo eno ličnosti se bala. Večkrat pa grem zdaj v družbo sam, drugim rad razlagam dan na dan. Kdor jo rad ima, jo ima doma, ona res je moj zaklad, čuvam jo kot zlati grad. Kdor jo rad ima, jo ima doma, sam pa sem še vedno mlad, v dobri družbi veseljak. Kdor jo rad ima, jo ima doma, sam pa sem še vedno mlad, v dobri družbi veseljak. Sam pa sem še vedno mlad, v dobri družbi veseljak. Bravo, ansambel Žargon, živjo in lepo pozdravljeni. Kako Bravo. Ste? Super. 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 Kdo je najbolj zgovoren izmed vas? To vedno najprej na začetku vprašam, da vem, s katerim se lahko zelo veliko pogovarjam. Andrej, on rad kaj lepega pove. Res? Glih mene, ja, okej. Okay. Si romantik, Andrej, drugače? Vedno, vedno. Vedno. A veš, da sem jaz tebe vedno leta in leta zamenjevala za harmonikarja od poskočnih muzikantov. Martina. Martina, ja. Res. Pa nisi edina. Res. Nisem vedela, ali prav vidim, ali ne. Sem rekla, pa tudi Puvec je fenomenalni grad, le pa tam pa... Obakrat na istih koncih. Vse svolga. Vse svolga. Drugače, tudi vse svolgaš doma, Andrej. Ja, čas ni glih moj zaveznik, ampak dobro, gre. Ampak gre. Dobro, gre. Sicer pa zdaj smo slišali eno izmed vaših velikih uspešnic, Kdor jo rad ima, jo ima doma. Ste vsi danes izmed članov ansambla pustili svoje doma? Ja, upajmo, da so doma, no. No, dobro, tukaj niso, ne, v Live Cafeju. Ne. Ne. Kdo je pristojni za tole besedilo? Kdo je dal idejo? Ste dali sami ali je dal avtor sam? Tole besedilo smo dobili dobesedno za Božička. Božično darilo od naših, ki jih imamo zdaj doma, no? Od naših deklet. Super. Za Božička darilo in mislim, da smo več kot... Uspešno ste ga zapakirali. Tako, ja. Ja, odlično in aplav seveda za tole. Drugače ste pa danes vašo simpatično Majo, ki je na porodniškem dopustu zamenjali za simpatično Petro. Kako se Petra znajde med žargonovci? Pa moram reči, da sem se kar navadila. Ja? Kateri ti je najljubši izmed fantov, recimo takole? Med nama. Pusti zdaj to, da je tvoj tle, sej... Andrej. Ne? Andrej.
Zapri ušesa. Kdo je najljubši izmed fantov? Kjer je najbolj prijazen, recimo? Kjer ti največkrat skoči po kamvo? Kjer gre s tabo na veci, recimo, na kakšni gasilski veselici te pospremi zaradi oboževalcev in tako? Lej, to so pomembne zadeve. Jaz vem to, Petra, kako je. So, ne? Dej povej kaj več. Andrej ali pa Mitja. Andrej ali pa Mitja. Mitja? Ja. Ja? Kaj praviš o Petri? Kakšna je Petra? Kako bi opisal? Trenutno je plavi noši. Ja. Ne, je super pevka, super punca, tako da mi smo z njo zelo zadovoljni in nimam drugo kaj za dodati. To je to. Petra, sami superlativi. Ja, kaj bi pa ti rekla za fante, kakšni so se v redu? Naporni, zabavni so, zelo zabavni. Zelo zabavni. Ja, vsak špiz njim je zelo poseben. Bomo kaj več o tem zvedeli tudi kasneje. Mogoče Andrej poveva za začetek še tole. Kaj se je seveda na boljše spremenilo v ansamblu Žargon, če vsa ta leta, od leta 2010 delujete? In pri čem ste recimo postali malce bolj malomarni? Kaj je tisto, v čem ste se najbolj spremenili na boljše? In kaj je tisto, kar ste mogoče malo takole dali na stran, pa ni prav, da ste dali? Ho! To pa je dobro vprašanje zelje. Ja. Ja, na boljše. Jaz upam, da sama glasba je šla na boljše, kaj ti kilometri le. Nekaj pomenijo. Zdaj na slabše, kaj bi šlo na slabše. Kakšno zamujanje na vaje, recimo. Ja, to bi se tudi dalo kaj o tem povedati, ampak. Aha. Ali pa dioptrija. Aha, z leti potem pride tudi to. Pa lase. Ja, sam koliko vidim, še imate vsi kar dost las. Ja, sam barve niso več sej enake. Nič hudega, se obstajajo za to drugačne substance, tako da nič, dobene panike. Meni so bolj všeč šarmantni moški, tisti, ki so sivi, tako da, fantje, pri meni ste dobrodošli vedno. Superca. Superca. Superca pa tudi zdaj naslednja viža, ki nam jo boste zaigrali. Koli pa spet sveti en čuten valček. Kdaj je nastala tale skladba, kdo so avtori in pravzaprav, kjer ste jo predstavili in katerega leta? Skladbica, melodija je moje delo. Tako da, jaz upam, da je ostalim tudi všeč, no. Tako da, dajmo se prisluhniti pa, da še poslušalci Radija Zeleni val pa Golica slišijo, no. Res je. Veliko, seveda, jih že pozna tole vižo, veliko krat se je zavrtela tudi na naši televiziji in preko valov Radija Zeleni val za vse tiste, ki pa je še niste slišali, evo, zdaj vam jo podarjamo skupaj z ansamblom Žargon. Spominjam se še hiške z lesa, pred njo pa mogočna je lipa bila. Ko bil sem otrok, zahajal sem rad, se v sinčico njeno igrat. Prav dobro še vem, kako zadiši, ko babica vzela je krug iz peči. In pesmi, ki jih prepeval je ded, na misel prišle so mi spet. Lipa spet cveti, kakor tiste dni, vendar ni nikogar več, ki obral bi cvet dišeč. Misel zaboli, ominljivosti, njeno cvet je vzel bo čas, prav tako kot nas. Čeprav od takrat že mnogo je let, po travnati poti tja stekel sem spet. Oddaleč vse bilo kot takrat, ko bil sem še fant rosto mlad. A okna brez rož, prah brez luči, dimnik iz njega se več ne kadi. Resničnost nazaj priklicali so in mi orosili oko. Pa spet cveti, kakor tiste dni, vendar ni nikogar več, ki
ti cvet dišeč, misel zaboli, o minljivosti. Njeno cvet je vzel bo čas, prav tako kot nas. Ansambl Žargon in Kolipa spet sveti, še ena njihova uspešnica, ki smo si jo zdaj le privoščili na televiziji Golica in preko valov radija Zeleni val. Ponovitev naše oddaje si lahko ogledate že to soboto, 23.12., tik pred božičnimi prazniki ob 11. dopoldan. Tako da, če ste karkoli danes zamudili v uvodu naše oddaje, si lahko še enkrat ogledate. Sicer pa, če ste pa našo oddajo spremljali že vsega začetka, pa nič hudega. Dobre družbe tudi ob sobotah pred kosilom ne bo smelo manjkati, zato ste vabljeni ob ponovitvi oddaje tudi v našo družbo. Danes vam torej igra ansambl Žargon, ki seveda svojo glasbo ustvarja od leta 2010. Gre za petčlansko zasedbo, ki zelo rada zapoje tudi več kot štiri glasno in to so dokazali že na različnih festivalih, da izjemno obvladajo in to so dokazali tudi danes seveda uživo na televiziji Golica. Danes bomo slišali seveda njihove uspešnice in pa tudi nekaj iz zakladnic. Zato je zdaj le ena beseda oziroma vprašanje, ki seveda leti leti na našo Petro. Petra, si kdaj v življenju imela opravka s kakšno jako? Ali pa jakcem? Ne, to pa ne. Nisi imela. So pa je zelo nabriti, navihani Jezus Kristus na Marije. In jaz sem si zdaj zbrala eno takole hudomušno, ki je še v veselem ponedeljku nismo slišali in ko sem takole prelistala oziroma listala vaš veselični repertoar, sem zasledila tole vižo. In jaz mislim, da ne bo težave. No da, Andrej, Mitja in ostali fantje. Ne bo, ne? Ne bo, ne. Ne. Jaka Lojtrobrž. Petra, si pripravljena? Sem. Mogoče danes prikličeva kakšnega jakca sem v Live Cafe. Imamo kakšnega jaka? Nimamo. Jakoba? Tudi ne. Ba je po 10. uri pride in se ga neizmerno veselimo. Zdaj pa uživo preko valov radija Zeleni val in na televiziji Golica. Ansambl Žargon in jaka Lojtrobrž. En, dva, tri, štiri. Jaka! Jaka je! Najprej smo pri šanku se ogreli, potlej pa na sred vasi zapeli. Mladim dečkom srca razuneli, zdaj pa vsa gre svoji vasovat. Menošet soseda je Marička, novega kupila si je pička. Dolge noge flita rdiča lička, to nevesta prava bo za me. Jaka je? Lojtrobrž, Lojtrobrž, Lojtrobrž. Skonter srž, Lojtrobrž, tisti srž. Tiske špila v brž. Čez ograjo sem s težavo splezal, z živo mejo sem močno porezal. Pa še njihov pes se je odvezal, komaj sem mu šel v vesoklan. Menošet soseda je Marička, novega kupila si je pička. Dolge noge plita piča lička, to nevesta prava bo za me. Jaka? Kaj je? Lojtrobrž, Lojtrobrž, Lojtrobrž. Meni gre ti smo skonter srž, Lojtrobrž.
srž, tisti srž. Čutna interpretacija, še en aplavz za Petro in seveda fante iz ansambla Žargon, odlično je bilo tole. Kar pobožalo po duši, verjamem, da tudi vas preko malih televizijskih ekranov oziroma malega televizijskega ekrana in preko valov Radija Zeleni val, kjer smo seveda kako drugače kot pa uživo vsak ponedeljek, ko je na vrsti oddaja Veseli ponedeljek, kjer nam ansambli iz Slovenije igrajo seveda uživo tisti njihov veselični repertoar. Zdaj pa zopet malce k glasbene zgodovini ansambla Žargon. Leta 2015 je bilo, torej lahko rečemo, njihovo leto. Če pa je temu res tako, bodo pa zdaj povedali sami. Andrej, lahko rečeva, da je bilo leto 2015 eno takšno prelomno leto za ansambl Žargon, zmaga na dveh velikih festivalih, ansambl Vurberk, ansambl Ptuj. Vašo simpatično majo ste oddali v zakonski stan, skratka, veliko se je dogajalo, ne? Ja, ogromno. Zagotovo 2015 je tista naša prelomnica. Takrat je prišel naš ansambel Mateuš, ena neka nova energija. Takrat smo res začeli na novo na polno delati in obrestovalo se nam je. No?
Odlično. Matejoš, kakšni so pa plani, cilji za leto 2018? Kaj bi rekla? Hm? Kaj bi recimo si ti želel kot zadnji član, ki se je pridružil ansamblu Žargon? Kaj je tisto, po čemer hrepeniš, da bi lahko v glasbi še dosegel oziroma da bi dosegli skupaj z ansamblom? V bistvu hrepenenja še po nečem več nimam. Naj ostanemo ekipa tako, kot smo, pridno vadnjemo, delamo. Čas bo svoje prinesel. Odlično. Če bi recimo, Matevž, pisal Božičku in če bi morala biti želja glasbeno obarvana, kaj bi mu napisal? Kaj bi si zaželel? Severino. A res? Severino imaš rad? Ne, nimam. Nimaš? Ne, koga imaš pa rad? Ma recimo veliko stvari imam rad. Drugače pa, če mu bi že pisal, bi si pa zaželel, da nas služi zdravje, veselje, sreča, pa da bi čez dolga leta še zopet tako špilali skup. Res je. Če je vse to, kar si naštel, zdravje, sreča, ljubezen, potem je tudi veselje v glasbi. Točno tako. In seveda mi vam tukaj na televiziji Golica in verjamem, da vsi pred malimi televizijskimi ekrani in preko Valov radija Zeleni val še želimo veliko, veliko uspešnih glasbenih let. Žargon, en aplauz za ansambl Žargon in njihovo bogato glasbeno pot, ki se bo seveda nadaljevala še leta in leta. V to smo popolnoma prepričani. Zdaj pa mogoče še kakšno vprašanje za basista, Mitjo bomo rekli. Mitja, če bi bil ti Božiček danes, ne, glede na to, da so božični prazniki pred vrati, a bi mi ti izpolnil eno glasbeno željo? Odvisno. Ja ne vem, si bila pridna ali nisi bila pridna. Pa jaz sem vedno pridna. Pol pa bi. Ejo, Mitja, zdaj si v temo obrcno. Ok, v red, Mitja se bova pol zmenila. V glavnem bi mi spolno. Bi. Dobro, glede na to, da sem jaz ljubica, ne? Sem si jaz zaželela zele eno skladbico, recimo, ki opeva ljubico. Lahko je to, ne? Ne vem, vse so me ljubice, ne vem. Ali pa mogoče vi poznate kakšno iz vašega repertoarja. Bo ena taka, ko je ljubica not. Je? Se bo našlo? Se je že našlo. Se je že našlo. Zamenjali ste harmonke, super, to je to. In jaz mislim, da so Žargonovci pripravljeni. Viš, to mi je všeč, da ste na prvo žogo pripravljeni vedno 100%. Pa ne 100%. Zdaj le bodo pripravljeni in zaigrali v živo več kot 150%. In z nami so ansambl Žargon, katera skladbica pa bo opevala ljubico ali ljubice, pa bomo slišali v nadaljevanju. Ansambl Žargon. Ljubica, podaj roko, vem, da se ne boš vrnila, ker ti solzno je oko, tudi tebi je hudo. Ali nekaj ti povem, gre življenje svoja pota, da ljubiti te ne smem, to že dolgo, dolgo vem. Ko bi le hotela, midva bi se vzela, spet bi rada se imela, večno bi pomlad svetela. Ti pa me odklanjaš, le o bogatstvu sanjaš, za denar dobi se vse, le ljubezni ne. Slovo, rečem tiho, le ti hvala, sej obima je bilo, vendar pravlično lepo. Ko odhajaš svojo pot, vidi z mano boš ostala, spomni, kdaj se le na me, pa čeprav kjerkoli že.
ko bi le hotila, midva bi se vzila, spet bi rada se imila, večno bi pomlad cvetila. Ti pa me odklanjaš, le o bogatstvu sanjaš, za denar dobi se vse, le ljubezni ne. Sanjaš, za denar dobi se vse, le ljubezni ne. Ansambl Žargon, hvala za tole božično željo, odlično. Zaželela sem si eno, ki vsebuje besedno zvezo ali pa saj besedo ljubica in seveda fantje in dekle so mi jo izpolnili. Ljubica, podaj roko, ena taka res nežna melodija. Ker pa so pred vrati seveda tisti najlepši prazniki, božični prazniki, ko je zbrana vsa družina, ko drug drugemu povemo, takrat še kole bolj močno, da se imamo radi in da smo skupaj tisti dan ali pred božični večer ali na božični večer, je to res nekaj najlepšega. Ampak še preden se bo to zgodilo, preden bo seveda ura odbila, takrat, ko bo čas za božič, bomo tukaj mi božično razpoloženi tudi v veseljem ponedeljku, ampak na snemanje božične oddaje vas zdaj le vabim, drage moje in dragi moji. Božična oddaja, seveda v sklopu oddaje Veseli ponedeljek, se bo snemala namreč že ta četrtek, 21.12. s pričetkom ob 19.30. Ob 19.30 se tukaj začne torej prava božična veselica. Z nami bosta ansambel Jodel Express in pa seveda legendarni Stane Vidmar. Pa še eno presenečenje smo pripravili za naše najmlajše. Od 17. ure naprej nas bo obiskal tudi Božiček. Rezervacije. Ja, aplavz. Nismo mi kar tako, mi smo pripravljeni 220% vsak teden. Tako da, lepo vabljeni na snemanje torej naše božične oddaje Veselega ponedeljka. Kdaj bo torej oddaja na sporedu? Točno na 25.12. ob božični večerji boste lahko seveda spremljali uživo, kako zvenijo Jodl Ekspresi in pa seveda Stane Vidmar. Obiskal nas bo tudi Božiček, kot sem dejala, tako da bo res božično obarvano. Na ta dan 25.12. se res obeta ena tak lepa božična zgodba tudi na televiziji Golica z lepimi božičnimi voščili ansamblov in pa seveda vseh nas, ki vas prebujamo in se z vami veselimo tekom našega jutranjega, popoldanskega in večernega programa. In pa seveda tudi veliko glasbe, kot ste je vajeni na televiziji Golica. Snemanje božične oddaje pa, kot sem dejala, 21.12. v četrtek od 19.30 naprej. Bodite kakšnih 30-15 minut prej tukaj, da si boste rezervirali svoj prostor. Če pa se bojite, da bi bilo premalo prostora, ja, potem pa bo treba poklicati tudi na spodaj navedeno telefonsko številko, kjer seveda naša simpatična Maja že sprejema vaše rezervacije. Vabljeni torej na snemanje božične oddaje že ta četrtek. Zdaj lepa seveda ansambl Žargon, ki so z nami, ki nam delajo dobro družbo, ki se z nami veselijo tako ali drugače, mi pa se skupaj z njimi zveselimo z dobro slovensko domačo muziko in zdaj me pravzaprav zanima, katero so izbrali za nadaljevanje. Katera bo, Andrej? Naslednja bo pa za vse prijatelje harmonike. Mislim, da jih v Sloveniji ne primanjkuje, no? Res je, veliko nas je. Vsaka hiša ima bojda en ansambl. Kam to pelje, Andrej? Kaj ti misliš? V Sloveniji smo. V Sloveniji smo doma in tam je doma harmonika. In naj bo tako še leta in leta, pa ne samo leta, stoletja. Zdaj lepa, virtuoz na harmoniki, njihov Matevž in pa ena v trio bo zdaj le tole, ne? Ja, ajmo, aplavz! Thank you.
Matevža, Matevž, tebe gleda, kako igraš harmoniko, to je pa res fascinantno. Tako z lahkoto, kot bi jaz kuhala doma golaš in polento. Iskrene čestitke. Hvala lepa. Odlično. Še en aplavz za Matevža. In seveda za ansambel Žargon, brez trio sekcije oziroma brez basa in kitare pa ne gre, ne da? Res je. Ne. Dario, danes smo tebe malce izpustili, ampak jaz nisem na te pozabila. Odaja še kar dolga. Leta 2012 ste izdali vašo zgoščenko. Tako je. Naša pravljica. Je tako. Ja. Kako bi ti opisal pravljico ansambla Žargon? Kaj ti je bilo najlepše pri ansamblu v vseh teh letih? V vseh teh letih? V bistvu to, da smo vsi zelo dobri prijatelji, zelo se razumemo, uživamo ob glasbi in upam, da bo še tako dolgo, dolgo naprej. Odlično. Kdaj boste pa spisali torej novo pravljico? Zdaj leta 2012 je bila zgoščenka z naslovom Naša pravljica. Kako se bo vse skupaj nadaljevalo? Kdaj bo čas za novo zgoščenko in novo poglavje? Če bo vse po sreči, potem že kar kmalo naslednje leto. Odlično. Takrat bo z vami verjetno še Petra ali že vaša Maja? Mogoče kar obe. Odlično, mi se tega veselimo. Oba Petra, to bi bilo pa kar nekaj, ne? Še ena dodatna zadeva v ansamblu Žargon. Kaj praviš? V dueto skupaj z Andrejem in Majo? Zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Evo, lepa gesta. Odličen aplavz za vse te nove vizije in ambicije ansambla Žargon. Zdaj preden seveda nadaljujemo z naslednjo vižo, ki jo boste seveda izbrali sami. Me pa nekaj zanima. Kdo je pri vas najbolj odgovoren? Kdo je tisti, ki je recimo kapa di bando in je tisti, ki je res vedno točen? Tisti, ki skrbi, da vse potega tako, kot mora? Kdo je tisti v ansamblu Žargon? Matevž, Dario, Mitja, Andrej, Petra, kdo je? Ali nihče? Po moje je Matevž. Matevž, si ti ne... Vprašala je, kdo skrbi, da je vse tako, kot mora. A da je točno. Tako, pa da je odgovoren, da je res malo mogoče strok, no, tako na momente, da je en tak tihi vodja, no. Vem, da ste vsi enakopravni, ampak vendarle se mi zdi, da včasih mora biti en, ki malo tiši naprej, ne. Ja, kjer je to? To najmanjši. V malih flaškah je strup, Mitja, ne? Ja, pa še kaj. Pa še blonden si, oziroma svetov, ne? To mi je všeč. Zelo fajn. Super, Mitja, pohvale, no? Fajn vodi naprej še tole svojo ekipco. Gremo naprej. Kdo pa je recimo izmed vas največji perfekcionist v smislu kot muzikant? Kdo je največkrat tisti, ko včasih kaj zaštrika, pa to pove, ali je to veselica, ali je to koncert, on bo pri mizi vse povedal vsakomu, kjeremu kaj sledi. Kdo je tisti? Je sploh dok takšen? Da je... Se, če je kdaj tak, da kaj pač zaškripa, ponavadi tak zaškripa, da to vemo samo mi, ne? Super. In se kar sproti zmenimo, tak da. Dobro, torej ni tistega perfekcionista, ki mora biti vse tipi-topi. Muzika je eno tako valovanje. Strmimo k temu, da je čim bolj tipi-topi, zdaj kakva malenkost pa včasih kdaj ujde, ne, ampak... Dobro, v redu. Kdo pa je recimo tisti, ki največkrat zamuja? Petra Kima, je to? Žensko zamujanje, ne? Ampak verjetno nisi najbližje mesto, kjer imate vaje, ker ponavadi glih tisti zamujajo, kateri so najbližji, ne? Ne, res nisem, ja. Imam kar dolgo pot. Ti je oproščeno potem, ne? Ja, upam. Ja, sveta. Glede na to, da imajo fantje iz ansambla Žargon dodatne ambicije, ti je vse oproščeno. Gremo naprej. Kdo pa je najbolj pozabljiv? Tudi Petra. Matevž. A si že kdaj harmonko pozabil? Ja, danc. Res je. Res? Čaki malo, katero? Kdo ti jo je pa posodil? Vse tri. Vse tri si pozabil. Kje je, na pumpi? Ne, kje pa? Doma. Doma? Ja, kako lahko pozabil? Naporen vikend je bil pa danes zjutraj šiht in sem čisto pozabil, da snemamo, da, tako da sem mogel leteti po šihti še iskati pa direktiva dobro, glede na to, da si pozabil, da snemamo oddajo, v redu, seveda si pozabil tudi harmonke, jaz mislim, da si kar tako pozabil, da si šel na oddajo. To pa ne. Te so pa vedno zraven. To pa ja. Zdaj naprej seveda bi morale biti vedno v avtomobilu, ampak glede na to, da je mraz, ni priporočljivo. Ne, ni priporočljivo. Tako da jih kaj hrani tam, kjer jih hraniš, da bodo še naprej tako dobro zvenele. Kdo pa je recimo najbolj zapeljiv v vašem ansamblu? To me še zanima.
Pol pa gremo na muziko. Kdo je tisti, ki najbolj mežika dol z odra? Petra. Na kakšen špil več? Petra? Ja? Ne. Ja. Samo malo, fantje. Dneski nekaj se zmenimo. Petra ima svojega tle. Vi imate svoje doma. Mal paste, kaj govorite. No? Se strinjamo, da Petra? Ja. Absolutno, absolutno. Super ste vi. No, se veš, kak je. Vem, kako smo ženske zapeljive. Ne? Se ne, da bi komu kaj hotli, ampak za kak špil več pa tudi malo pomežiknemo, ne? Ja, dobro. Katero ste izbrali za naslednjo vižo? Katero bomo slišali? Mi ga spet žingamo. In tak je tudi prav. In žingamo ga vsak ponedeljek v oddaji Veselje ponedeljek. Danes seveda z odličnimi žargonovci. Uživajte. Mi ga spet žingamo, domov še ne gremo. Še ben se kregajo, za suncem učijo. Nam pa to nič ni mar, le enkrat se živi. Pesem naj naša izvrišel se skrbi. Ta prvi, drugi, tretji, četrti, peti in pa šesti dan. Prvno me na naše družbe ni še prav, če snad zaspa. Koj ladrija dron, doma pa rom pom pom. Ta prvi, drugi, tretji, četrti, peti in pa šesti dan. Šesti dan. Prvno me na naše družbe ni še prav, če snad zaspa. Koj ladrija dron, doma pa živčni zlom. Mi ga spet žingamo, domov še ne gremo. Še ben se kregajo, za suncem učijo. Nam pa to nič ni mar, le enkrat se živi. Pesem naj naša izbričal se skrbi. Zato pa zapojmo si, tra-la-la, hop sa sa. Veselja še konec ni, domov se ne mudi. Prvi, drugi, tretji, četrti, peti in pa šesti dan. Šesti dan. Prvno meno naše družbe ni še prav, če snad zaspan. Nad zaspan. Hoj, ladrija dron, doma pa rom pom pom. Ta prvi, drugi, tretji, četrti, peti in pa šesti dan. Šesti dan. Prvno meno naše družbe ni še prav, če snad zaspan. Nad zaspan. Hoj, ladrija dron, doma pa živčni zlom. Mi ga spet žingamo, domov še ne gremo. Če nas se kregajo, za suncem učijo. Nam pa to nič ni mar, le enkrat se živi. Pesem naj naša izbrišal se skrbi. Zato pa zapojmo si, tra-la-la, hop sa sa. Veselja še konec ni, domov se ne mudi. Veselja še konec ni, domov se ne mudi. Bravo, ansambl Žargon, ena Avsenikova. Mi ga spet žingamo, preden seveda nadaljujemo z glasbo, kajti prioriteta v veseljem ponedeljku je, da seveda kaj povemo, ampak tista glavna prioriteta pa je seveda slovensko domača glasba, ki je seveda takole izvedena popolnoma uživo. Danes vam družbo dela ansambl iz Središča ob Dravi. Leta 2010 so začeli s svojim glasbenim ustvarjanjem, kličejo pa na ime ansambl Žargon. In danes petčlanska zasedba seveda se odlično znajde na našem malem odru veselega ponedeljka. In tako bo, verjamem, da tudi v nadaljevanju. Žargonovci so ponovno izbrali eno vižo za vas. Prav zanima me, katera bo zdajle in zakaj? Kdo bo povedal? Pred nami je dolga pot, pa nismo prišli na avtoštop. Niste? Nismo. Ste se skladbica... vsi skupaj pripeljali? Kak? Vsi skupaj ste prišli z enim avtom. Ne, s tremi samo. Samo? Ja. Dobro.
Avtoštoperska Miheličeva. Ena fajna polkica. Dobro. Sicer pa, če bi recimo se takole malce, oziroma če bi zavrteli čas nazaj v leto 2010, ko ste začeli z ustvarjanjem vaše lastne glasbe in pa seveda z ustvarjanjem glasbe nekoga drugega, koga bi izpostavili, po kom ste se zgledovali? A so bili prav Miheliči tisti, ki so bili vaši legendarni glasbeniki? Zagotovo tudi Franc Mihelič svojo skupino, svojim ansamblom, mogoče tudi Lojze Slak, Avseniki, vsakega pomalem, no. Skratka, redki trio ste, ki seveda poskrbi tako za frajtonarico, ne, kot se, kar je normalno, in pa seveda tudi za klavirsko harmoniko, in to je še ena prednost vašega ansambla. Zagotovo, ja. Mogoče kdaj strmite tudi k temu, da bi dodali še pihavca, mogoče Petra, klarinet? Ne, hvala. Ne. Maja pa trobento, ne? Ne bi šlo. Kaki bobni? Kakšni bobni? Če bi že. Če bi že. To bi izbrala. Dobro. Kaj pa širitev ansambla Žargon v kvintet? Mogoče v prihodnosti. Mogoče v letu 2018. Recimo. Pustimo se presenetiti. Najprej naj pride Maja nazaj, pa potem razčistite, kako, ne? Maja, Petra in pa Andrej. Jaz verjamem, da bi bilo tole več kot čudovito in da ste v novi zasedbi zelo lepo povabljeni z moje strani in pa seveda iz strani vseh ljubiteljev narodno-zabavne muzike, tudi še na kakšne festivalske odre. Malce bolj takole podkrepljeni, ne? Dobro, avtoštoparska pa zdajle. Ja, mal bolj bote zgovorni. Vi pa sam kimate. Se je Volubica povedala, mi pa sam špilali. V redu, naj bo tako. Avtoštoparska ansambl Franca Miheliča, tokrat v izvedbi ansambla Žargon. Kon z avtom dobre volje proti morju sem podil, vesel sem žižgal si, saj sončen dan je bil. Naenkrat pa zagledam lepo mlado deklico, ki štopa za potjo, zbigne noro to. Zavrl avto sem močno, nazaj sem šel po njo, nasmihne se dekle, mi prav ljubo. Rada bi peljala z vami se. Le hitro stopite, zakaj pa ne? Vso dolgo pot do morja se poprikramljala s vami, zdaj pa štoparka je družbo delala. Ko bi nekdo daljavo vroč poletni dan podil, kako je brž minil, že k morju sem zavil. Povabil za trenutek bi jo rad na kavico, odkimam mi z glavo na celjem ko. Za vožnjo hvala vam in srečno pot. Le kam se vam mudi tako hudo? Mesečnik potem sem golo vratil sem te tja, da z njo bi se morda kje zopet srečala. Prijatelji so rekli ti zaljubljen do ušiš, čeprav bilo je res, popadel me je bes. Po tednu dni iskanja sem odpeljal se domov, na ključe je bilo, da srečam jo. O, poglej, sej to ste vendar vi. Ker se poznava že, mi reci ti. Sva dolgo se potem vozila še, potlej me ona peljala po prstanje. Če zdaj še kdaj, po daljši poti gre, što parku avto je mati ne smem. Če zdaj še kdaj, po daljši poti gre, što parku avto je mati ne smem. Odlično, ansambl Franca Miheliča, seveda v izvedbi ansambla Žargon in ena avtoštoparska, katero radi seveda takole zjutraj slišimo tudi na valovih radija Zeleni val, ko se veliko tistih, ki ste na poti seveda v službo ali kam proti tujini, radi poslušate takšno vrsto slovenske domače muzike, ki seveda pelje po takšni in drugačni vsebini. Zdaj je pa zopet čas, da malce kaj izvemo od ansambla Žargon. Ne? Leta 2017, torej v letošnjem letu, ste Mitja namreč odpotovali v Stuttgart. Kaj ste tam počeli in zakaj ste nam pobegnili in za koliko dni ste nam pobegnili? Ja, res je, odpotovali smo v Stuttgart in sicer na povabilo tamkajšnjih Slovencev. In sicer so imeli vsa folklorna društva v Nemčiji, slovenska, so imeli eno tako folklorijado v Stuttgartu in so nas pač poklicali, da smo jih po tistem uradnem, najprej je bil uradni del in po tistem uradnem delu smo pol jih mi zabavali.
Kako ste se Slovenci našli v, znašli v Nemčiji? Kako je bilo? Kak? Kako ste se Slovenci znašli v Nemčiji? Je bilo v redu? Ja, ful obvladamo vsi nemško, ja? Zato sploh ni bil problem. Dej, da to zdaj slišim. En dialog med vami vsemi, no? E, veš ti mogoče, kako se reče polš po nemško? Da mi malo tebe preverimo. Ne, jaz sam vem, kaj je Arschloch. Aha, to mi tudi vemo. Pa vem, kaj je wohnen, kommen, setzen Sie, tanzen, schwimmen. Trinken. Ja, genau. Genau, ja, gut. Pa čekajte mal, a sem jaz zdaj na preizkušnji, ali ste vi na preizkušnji? En dialog med vami vsemi. Itro, na 3, 2, 1. Ansambl žargon in učenje nemškega jezika. Vielen Dank. Pa to jaz znam tudi. Kak bi recimo rekel Mitja, če se ustaviš, da se nekje izgubiš in da iščeš zdaj letale, kje ste igrali? Ne na Folkštadlu, to je naša vdaja. Stuttgart. Ja, vem, Stuttgart. Ampak ena folklorna zadeva, to je bil neki folklorni dogodek. Ja? Ja. Recimo, se izgubiš nekje v Nemčiji in ne veš, kako do Stuttgarta. Kako bi ostal enega zaspanega avtošoferja, enega ful super tovornjaka in ga povprašal, kam zaviješ? Ja, glede na mojo dejansko stanje nemščine, jaz bi verjetno počakal, da bi se kakši slovenski šofer pripel, pa bi tistega ostalo. Ti bi še danes bil v Stuttgartu. Kdo je komuniciral v nemškem jeziku? Vsi, sam bolj z rokami. Aha, torej neverbalno komunikacijo ste uporabljali. Fitness varianta. Fitness, ampak ste se sporazumeli. Ja. Je bilo v redu. Je bila publika večinoma slovenska, kot ste dejali, ali je bilo tudi kaj tujcev? Ja, predvsem Slovenci so bili gor. Aha, tako da ni bilo težav. Domači. V redu, tudi če ste vi kaj slučajno narobe povedali, so prevajali verjetno. Absolutno, ja. Dobro, v redu. Žargonoci, ne bom vas več mučila, oni so tako resni. Joj, joj, dobro. No, za polža pa nisi povedala, če veš. Ne vem, langsam men, laman. Tisti, ko nima hiške, kak se reče, ne veš? Lazar. Ne, tisti langsam bewegen Fleisch. Mit kabine, to je tisti s hiško, ne? Ja, kabine vem, kaj sem. Ja. Kaj pa brez hiške? One kabine. Ne, tisto je pa langsam bewegen Fleisch mit Wohnung problem. No, evo. Pa znajo nemško, ne? En aplauz. Tako. Bravo, Mitja. Dobro, katera bo zazvenela zdaj v nadaljevanju? Preden si privoščimo kratke oglase na televiziji Golica. Minili sta že leti dve. Res je. Ampak od Stuttgarta samo koliko časa? Pol leta, ne? 2 meseca mogoče. 2 meseca, no tako. Minili sta že leti dve, pa še ena res lepa Slavkova, nostalgična, tokrat pa v izvedbi ansambla Žargon. Minili sta že leti dve, odkar sva se spoznala. So cvetile rožice, ko sem srce mu dala. A zdaj, ko ves je v cvetju maj, ostala spet sem sama. Odšel je fant, moj tu je kraj, ne bo ga več nazaj. Ki so zdaj tiste gladke stenzice, ki so vodile jame cvedice, ki so zdaj tiste rožice bile, ki sva jih nabirala, ko sva ljubila se. Travnike zakrila, kjer sva se sprehajala, se prvič poljubila. E malo še in beli sneg, zametel bo planjave, pokril
z odejo bo soprek še najine poti. Jezus, daj tiste gladke stezice, ki so vodile jame svetice. Jezus, daj tiste rožice mile, ki sva jih nabirala, ko sva ljubila se. Tiste rožice mile, ki sva jih nabirala, ko sva ljubila se. Daj punca brš odpri, se vidiš dol zvoni, bi celo noc se k tebi stiskal rad. Nikar ne dele se, kot da odveč ti je, in da v resnici hoče samo spad. Daj punca brš odpri, se grozno mi mudi, medvedi čaka te objem. Ne muči me preveč, kot orne sem goreč, ne bo ti žal, to ti povem. Prš odpri, se vidiš do zvoni, bi celo noc se k tebi stiskal rad. Nikar ne dele se, kot da odveč ti je, in da v resnici hočeš samo spat. Če mi odpreš nocoj, pozabil bom takoj, da kakšno drugo sem poznal. Bo ljubček ti bom dal, bi se takoj pobral, kar rekla boš mi vse pobral. Ne dam ti svojega srca, čestitke, ansambel Žargon, to je aplavz za vas. Še en aplavz za tole izvedbo. Odlično. Mi neizmerno uživamo in verjamem, da uživate tudi vi pred malimi televizijskimi ekrani. Kmalo bo seveda spregovorila tudi glasba v nadaljevanju. Samo še nekaj časa smo skupaj, ampak do takrat bo malce manj govorjenja, pa več muzike. Ampak tole vam pa še na žalost moram povedati. Kajti, pridni smo na televiziji Golica, kot ste lahko zasledili, nove oddaje, nove rubrike. Pravzaprav pa seveda tudi čez praznike bomo praznično obarvani. Če smo vas malce prej povabili na snemanje božične oddaje Veselega ponedeljka, mi dovolite, da vas sedaj povabimo na snemanje novoletne oddaje. Leta pa se bo zgodila ne ta četrtek, ampak prihodnji četrtek. To je 28.12. Prav tako ob
20 oziroma 19 in 30 minut. Rezervacije in seveda vaše prijave na telefonski številki 041 920 988. Z nami pa bojo v novoletni oddaji ansambl Faland, pa skupina Zakapane, pa Vili Resnik pride, pa ansambl Simona Ceglarja, skratka tudi silvestrski pozdrav oziroma silvestrski poljub bomo zapeli in skupaj takole proslavili vstop v novo leto. Kdaj pa bo seveda ta oddaja na sporedu? Kdaj? Ja, 1.1.2017, točno na ponedeljek. Toliko torej o praznovanju seveda božičnih in novoletnih praznikov na televiziji Golica. Pestro bo, kot ste lahko ugotovili, pestro bo pa zdaj tudi s pomočjo dobre muzike ansambla Žargon. Katero so izbrali, se bomo pustili kar presenetiti. Naj torej v naslednjih minutah več govori glasba kot pa moj jeziček. Ansambel Žargon. Bilo je v maju, ko sem ti prstan dal, morda te takrat premalo sem poznal. Al moje se srce zaljubilo je, hotelo je imeti to dekle. Že dolga leta sedaj za nama so, vem, da bilo ti večkrat je hudo. Nesreče ni bilo za naju dva, premlada za ljubezen sva bila. Ne reci nikdar, da nisi ljubila me. Vse so le sanje bile, le to si želim, da z mano živila bi, rad bi verjel, saj to naj ostane mi. Sanje bile, le to si želim, da z mano živila bi, rad bi vrnil, saj to naj ostane mi. Rad bi vrnil, saj to naj ostane mi. Odlično, ne reci nikdar, ena res nostalgična, ena izmed krasnih valčkov oziroma skoraj da bi lahko rekli najlepših valčkov, seveda izvajalcev ansambla Slapovi. Škoda, da jih več ni med nami, ampak njihova glasba, oziroma govorimo o glasbeni skupini kot sami, škoda, da njihova glasba torej takole ni več samo njihova, ampak hvala Bogu, da imamo različne izvajalce na slovenski narodno zabavni sceni, ki nam seveda omogočajo, da jo takole
perfektno zaigrajo v živo, kot so to storili zdaj le žargonovci. Še kakšna skladbica ali dve pa se bomo morali posloviti. Ansambel Žargon je hitro minilo v naši družbi. Je bila vsaj prijetna? Čudovita družba, čudovita družba. Izvoli, se lahko še... A še moram govoriti? Ne, Andrej, hitam se. Čudovita, odlična, perfektna. Perfektna, fenomenalna, fascinantna, neponovljiva in tako naprej. Dragi, kak ženskom to gre? Ja, zelo. Pridevniki so mi vedno ležali. Skratka, žargonovci, povejte mi, kako boste preživeli praznike? Verjetno v krogu svoje družine, ne da? Tako je. Z novo leto smo se dogovorili, da dočakamo nekako... krogu svojih najdražjih, ne gremo na špil, celo leto se razdajamo za glasbo, ta dan pa je prav, da smo z svojimi najdražjimi. In tako je tudi prav. Dario, tudi ti boš malo postal novopečeni očka, a no da? Ja, res je. Se že veseliš tega dogodka? To pa ja. A bo v letu 2017 ali bo v letu 2018? Ne, 2018. 2018. Katerega meseca? Aprila. Aprila bomo držali pesti, bo fantek ali punčka? Ne povem. Še ne vemo. Veš, kak pravijo vedno fantje, muzikantje? Sam, da bo pop zdrav. Ne? Aha. Je to tudi tvoja? Ni. Vse eno, kar je. Ne? Ne povem. Mogoče pa naslednjič, ko nas povabiš v oddajo. Z veseljem, z veseljem. To, kar ste danes dokazali, evo, z veseljem še 150-krat, dokler bom živa in zdrava. Hvala vam, žargonovci, za tole odlično glasbo in še en velik aplavz za tole odlično družbo, ki smo jo seveda danes imeli s pomočjo njihove glasbe. Igrali so nam seveda njihove lastne uspešnice in igrali so nam seveda tudi skladbe iz zakladnice. Še en aplavz za Petro Mirt, to je seveda pevka ansambla, ki je fletno in fenomenalno nadomeščala njihovo simpatično Majo. En aplavz za simpatično Petro. Potem je seveda tukaj Dario Schneider na kitari. En aplavz za Dario tam. Njihov fenomenalen Matevž Smodič na diatonični harmoniki in na klavirski harmoniki. Sodič. Sodič. Sodič, ja. Se opravizujem. Sodič, Matevž Sodič. Potem je seveda tudi tukaj Andrej Gabrovec, njihov fenomenalen pevec. Hvala. In seveda neponovljivi Mitja Bogdan na basu in baritonu. Za vas seveda v veseljem ponedeljku. Hvala vam, dragi fantje in dekle. Upam, da se še srečamo, da se vidimo. Če ne prej, vam bodo seveda žargonovci zaželeli vsega lepega v letu 2018, že v prihodnjih let tudi na televiziji Golica s pomočjo naših novoletnih čestit, ki so pravzaprav nastajale v čarobnem Celju. Kako je se skupaj izpadlo, boste priča že v prihodnjih dneh. Do takrat pa še nekaj odlične muzike s pomočjo ansambla Žargon. Preden pa se poslovim, pa naj vas samo spomnim, da takoj po naši oddaji takoj potem, ko rečemo srečno in nadijo in lahko noč, ne zamudite našega ekskluzivnega CD Marketa. Tokrat izjemna glasbena zgodba dveh legendarnih muzikantov, Flere in pa seveda Verderber v paketu po izjemno ugodni ceni, posebej za vas, zato ker je danes veselje ponedeljek. Zdaj lepa še enkrat za lahko noč in prijetno družbo še v bodoče oziroma v naslednjih minutah, preden grete spat ali urcah, evo za luštno popotnico še enkrat ansambel Žargon. Srečno in lahko noč. Sem na veselici te spoznal, v ritmu polk in valčko si plesala. Jaz pa tiho sem ob strani stal, gledal te, kako si se smejala. Tudi jaz bi s tabo plesačel, če košarice mi ne bi dala. Vendar ne bi te samo vrtil, rad z ljubeznijo bi srce ti grel. Spet na veselici je bilo, ti prav nič se nisi spremenila. Jaz pa nisem bil več ti tako, in kar kmalu si me opazila. Ves večer z menoj plesala si, iskrice oba sva začutila. Zdaj ne znava več predstavljati, drug brez drugega si prihodnosti. Takrat si zaplešala, zapleši še na soj, saj najino igrajo melodijo.
se nisva prepoznala, zdaj plešeš le z menoj. Stvari lahko se z leti spremenijo, takrat si zaplešala, zapleši še nocoj. Ljubezni zvezde nama zdaj žarijo, jaz vem, da ti si moja, ti veš, da jaz sem tvoj, zavedno boš z menoj in jaz s teboj. Veselici je bilo, ti prav nič se nisi spremenila. Jaz pa nisem bil več tih tako, in kar kmalu si me opazila. Ves večer z menoj plesala si, iskrice oba sva začutila. Zdaj ne znava več predstavljati, drug brez drugega si prihodnost si. Takrat si zaplešala, zapleši še nocoj, saj najino igrajo melodijo. Se nisva prepoznala, zdaj plešiš le z menoj, stvari lahko se zliti spremenijo. Takrat si zaplešala, zapleši še nocoj, ljubezni zvezde nama zdaj žarijo. Jaz vem, da ti si moja, ti veš, da jaz sem tvoj, zavedno boš z menoj in jaz s teboj. Takrat si zaplesala, zapleši še nocoj, ljubezni zvezde nama zdaj žarijo. Jaz vem, da ti si moja, ti veš, da jaz sem tvoj, zavedno bom z menoj in jaz s teboj.